Več kot polovica bolnic se odloči za rekonstrukcijo dojke. Cilj rekonstrukcije pa ni le estetski, ampak tudi zdravstveni, izboljša kakovost življenja. Klemen Rogal, predstojnik kliničnega oddelka za plastično rekonstrukcijsko estetsko kirurgijo in opekline UKC Ljubljana. Kakšen je pomen rekonstrukcije za samo podobo in kakovost življenja ženske po zdravljenju raka dojk? Dobar dan. Ja, že samo soočanje bolnic z diagnozo, kot je rak, pomeni veliko obremenitev in soočanje na drugi strani z operativnimi posegi in posledično potencialno močno spremenjenim zunanjim izgledom predstavlja veliko psihično obremenitev za bolnice. In možnost, da jim ponudimo rekonstrukcijo, da ob operaciji onkološkega zdravljenja odstranitve tumorja oziroma dojke, da ob tem že vidijo možnost, da se jim odstranjena dojka tudi rekonstruira, da s tovrstnim posegom ohranimo čim bolj normalen izgled telesa, bistveno pripomore k samopodobi teh bolnic in obenem tudi lažje soočanje s samim zdravljenjem. To je še posebej pomembno tudi pri bolnicah, ki so recimo družinsko obremenjene z rakom dojka, kjer se je za morebitno preventivno kirurško odstranitev dojk še toliko težje odločiti. In vsekakor igra pomembno vlogo pri tem tudi možnost, da tem bolnicam ponudimo rekonstrukcijo in ohranitev kolikor toliko normalnega izgleda telesa. Kdaj pa se ženska lahko odloči za rekonstrukcijo? Zdaj, v osnovi je predvsem to pomembno do neke mere od obsega oziroma velikosti in vrste primarne bolezni. Tako da je tle osnovno selekcijo, katera je primerna za poseg sočasno z rekonstrukcijo, izvede onkološki kirurg oziroma v okviru onkološkega konzilija, kjer se odloča o primarnem načinu zdravljenja. In te bolnice so potem predstavljene na plastično onkološkem konzilju, kjer pa se ciljano pogovarjamo in odločamo o sami rekonstrukciji oziroma načinu rekonstrukcije, ki je najbolj primeren za posamezno bolnico. Način rekonstrukcije torej lahko je z lastnim tkivom, lahko je z vsadki. Kakšna je razlika, na podlagi česa se potem odločite, kaj je najprimernejšo za bolnico? Zdaj, nam je osnovno merilo, da vedno v okviru danih možnosti poslušamo želje bolnic. So pa potem tle sami omejitveni dejavniki, predvsem kar se tiče konstitucije. Imamo bolnice, ki so primerne za en ali drugi način rekonstrukcije. V tem primeru se pogovorimo o prednostih in morebitnih slabostih ene in drugega načina rekonstrukcije. In pa potem bolnice, ki v bistvu so primerne zgolj za en način, kjer bi si mogoče želeli možnost drugačnega, pa je le ta ni mogoč ali suboptimalen. Tako da tle je vedno vrsto dejavnikov, ki vplivajo na možnosti naše odločitev oziroma izbora najbolj primernega načina rekonstrukcije dojke. Nekaj ste že omenili o teh dejavnikih, lahko še morda bolj podrobno. Tukaj tudi, ne vem, starost, razširjenost bolezni. Razširjenost bolezni, starost, morebite pridružene bolezni so lahko omejitveni dejavniki. Tisti osnovni pa je v bistvu sama konstitucija oziroma telesna zgradba, kjer v bistvu za primere rekonstrukcije z lastnega tkiva je osnovni predpogoj, da imamo možnost nekega donorskega mesta, kjer vzamemo tkivo, ki ga potem na drugem delu telesa uporabimo za rekonstrukcijo nove dojke. V večini primerov je to tkivo z področja trebuha in bolnice, ki nimajo nekaj rezerve ali ohlapnosti kože na tem predelu, pač tega načina rekonstrukcije ne moremo ponuditi. Hvala lepa.